V postelji s Sandijem. Živjo, jaz sem Sandi, ti pa spremljaš prvi intervju na svetu, ki se dogaja iz domače postelje, in tokrat sem povabil pevca, ki se vedno oglasi, ko ga potrebuješ, pa tudi, ko ga ne potrebuješ, on trzne. Jože, potrebuješ živjo. Živjo. Kako si? Za začetek bova midva. Jaz sem mislil, da boš ti samo koordinator, da bom kakšno sovoditeljce dobil, zato bova midva tole ime zala kitaro. Zdaj imamo sovoditeljco. Se da ne boš mislil, da jaz včasih ne spim s kitaro, res spim s kitaro. To mi ti pove, kdaj si nazadnje s tipom spal v Pojsli, oziroma se znajdu v Pojsli? S tipom? Ja. To je moglo biti pa v kakšnem šotoru, tam, ko smo bili še mularija, ko smo... A ščuki nikoli ne prespite, kje je tako, da bi... To pa ja. Aha, to pa ja. Ravno zadnjič smo bili, čeprav mi se ponavadi špilov skoraj vedno domov vračamo, če je le možnost, ko pa gremo recimo, ne vem, kam dlje dol na Jadran, pa to, pa ponavadi prespimo. In jaz ponavadi sem spal z našim bivšim ozvočevalcem Jožetom, ki je pa tako smrčal, da sem enkrat jogi zagrabil in sem ga od hodnik sem ga zvlekel jogi. Najprej sem se iz sobe v sobo premikal, potem na koncu sem pa pristal na hodniku in zjutraj, ko so se ljudje hodili, pa na zajtrk hodili, sem jaz tam spal na hodniku, sem rekel, kaj se je temu zmešalo, a se je z babo skregal, ne, s tipom se je skregal. Odlično, ampak tle ne bova smrčala. Si pripravljen na prvi sem nisem v zgodovini Slovenije iz domače postelje? Moram biti iskren, mislim tako. Tudi če daš nisem, bova nadaljevala. Briga me tvoje mnenje. Torej, si pripravljen? Odlično. Evo, še nikoli nisem poskusil cigarete. Nisi? Ne, res nisem. Ko sem jaz to zvedel, sem rekel, madejne bluzi, tak muskonter, pa ni prav mal, ne? Ne, pa niti ni to muskonter. Glavna preizkušnja je bila v vojski. Jaz sem bil na albanski meji in tam ni bilo, mende, vsaj tako mi je ta poročnik rekel, ni bilo v 30 letih tipa, da ne bi tudi enkrat potegnil. Res. In je rekel, ovaj Slovenec, ta je pa zaista trdo, ne oreh, ne vem, kako se že dole reče. In res, tudi takrat ne, pa sploh ne, itak ne. Tudi če zdaj dam ti eno zaprovat, bomo mogli na oglase, če prav razumem. Ne, nima šanse, nobene. Pazi, sem že nastopal pijan. 3-4 zdaj. Jaz še pijan nisem bil že. Tudi to sem slišal, ne verjamem. Ja, pa neč. Študent, dijak. Nikoli. Ma si probal alkohol? To pa sem. To pa si. Sem, ampak samo probal. Mislim tako, veš kako, včasih sem bil do 33 leta, sem bil striktno prav abstinent. Potem sem pa rekel, zdaj, če pridemo v njihovo novinsko klet, ali pa če tako za nas zdrav, ampak to je res par požirkov. Zelo lepo, evo. On je ambasador, ne pi, niti ko voziš. Predvsem to, no. Sem ljubitelj nogometa. Si, a ne? Sem ful. Ti si ful ljubitelj in jaz sem slišal, da enkrat na teden greš v Koper igrat fuzbal. Ja, res je, ob sredah. V sredah? Ja, po zim imamo pa v Izoli. V Izoli. Ena fajn klapa je, tudi muskontarji so vmes. Ja, ob sredah imamo tam drugač, pa še parkrat na teden. Tvoja generacija, mlajši, starejši, vsega? Oni v Kopru so verjetno po večini vsi mlajši, ampak ne drastično, drugač pa igram ponavadi pa tako s 25 let starimi smrkovci. In kaj si, golman? Napadalc. Napadalc. Jaz imam eno žogo, ne? Ja. A se da v Pojsli kako finto, ne vem, glavco ali pa kaj takega? Zdaj čakaj. To je sicer odbojkaška žoga. Odbojkaška je bolj mehka, zato da se ne poškoduješ, da bom polje še tle mogel te nadomeščati na čukah. Zdaj bomo videli neko zadevo, dobro. To se neki viga-vaga. Čakaj, sorry. Veš kaj, tle se reči. Čakaj. Dobro, čak še enkrat. Bravo, lejte vi, to se pa na Pojsli še ni delalo. Ja, celo eno kamero mislim, da si ugasnil. Ja. Sorry. A sem jo zadev? Ja, zadev si kamero. Sorry. A dela? A snema?
Dobro, se račun pošljemo kam na čuke ali krnate? Na pop design. Na pop design, dobro. Odlično, ja, zdaj si dokazal, ne, pravi futbaler. Še nikoli nisem na odru pozabil besedila. To pa... Kaj se takrat zgodi? A rečeš, zdaj pa samo vi in te Čakaj, zdaj spomnejo. moram jaz Ja, naprej, tako, 3-4 zdaj. Veliko sem ga že pozabil, kakšne pesmi, kot se recimo Greva gor v hribe, pa to, kaj je cela zgodba. In polej se jaz zgubim sploh zaradi tega, ker začnejo ljudje pet, a veš. In seveda ljudje ponavadi znajo bolj refren, a veš. Ne? Tako je. In potem pa, ker pride spet nazaj kitica, se velikrat zaplezam in začnem ponavadi kar spet s prvo kitico in to se pol ponavlja in prva kitica. A bomo že prišli do konca? Dajmo še enkrat. Sonetni venec, to, ja. Odlično. Nikoli nisem izdal pesmi, ki mi kasneje ni bila všeč. Več kot 30 let ste čuki na sceni, sigurno se najde en komad, za katerega pa rečeš, kaj smo pa tle delali, no. Nisi? Ne, nisem. Čisto vsak komad je tam z razlogom. Sem se zdaj zmislil, veš, to bi mogel pa res, ja, vedno vsak komad je imel en razlog, da je ugledal luč sveta. Ker mi imamo veliko komadov, ki smo jih tudi že posneli cele, pa smo jih zakopali nekam. Recimo en komad, čisto na začetku, je res top, ampak se nam ni zdel primeren za čuke, naslov mu je pa Drakula. Drakula? Od enega tipa, ki se ga je napil, pa je pol eno, ki je po parkiriščih lovil. Ampak smo rekli, ok, komad je res top, sam ne za čuke, recimo Klemen bi bil top. Za Drakulo, ja. Čuki Drakula. Ja, recimo, ja, že to je malo čudno. Ja, že to je čudno, že pri naslovu je bolj tako. Še nikoli nisem padel z odra. To ni res. Čakaj, se pravi, kaj, Si sem ali padel. nisem? Si Se ali pravi, nisi? sem. Ja, Sem ne vem, to padel. moraš pa ti povedati. Ne, če sem, Si padel. ja, sem. Ja. Kaj ti je to smešen? Ti si nikoli z odra padel? ali kaj? Ne, smešen mi je to, ko nisi vedel, kaj obrnem. Ja, sem padel in to enkrat tako res drastično. To je bilo pa, veš, ki je, čakaj, praznik Kostanja gor nad Tolminom. Okay. In je bilo tako. Takole, živ žal je še bil, ta prvi del, a veš, ne? In otroci tle iz cele Primorske pridejo, ok? In jaz na odru in se tam neki afnam in sem rekel, zdaj pa otroci, umaknite se, bom jaz med vas skočil, umaknite se, a veš. Ne? In jaz sem imel pa ene take čevlje, ki je bila peta mečka nazaj zavihana in sem se tam za en profil zataknil in sem naredil tako salto z mikrofonom v red. In sreče pa znam iz fuzbala in iz športov, tako da nekako sem se pobral, ampak to direkt na asfalt, pazi. In kaj je bilo pole? Pole je bilo, ko smo naslednji let spet tam špilali, so otroci prišli gledati, kako bo ta stric spet salto delal. In so čakali salto, ker niso vedeli, ali to bilo za naš, ali ni bilo za naš. Tako da sem padel. Pa še ne parkrat sem padel. Odlično. Še zadnje vprašanje. Ja, še nikoli nisem odpovedal intervjuja zaradi voditelja ali pa medija. Odpovedal nisem, sem pa že zdaj rekel, da nimam kaj pametnega zapovedati. In to resno mislim. Takrat, ko nimam kaj pametnega zapovedati, ponavadi celo rajši rečem, dej, ko bom imel kakšen nov komad ali pa ko bom imel na eno temo določeno, kaj pametnega zapovedati, ne me pa spraševati za revijo Lady mene o vplivu alkohola na kaj ne vem. To pa rajši rečem. Ne, kdo drug rajši pove, ki ima kakšne izkušnje s tem, jaz jih pač nimam. Sem vesel, da nisi odpovedal današnjega intervjuja in zato ti podarjam eno posebno priznanje za uspešno sodelovanje na prvem posteljnem intervjuju v Sloveniji. V postelji Sandija, iskrene čestitke, Jože. Hvala. Nad posteljo obesiti, takole doma. Absolutno, to je treba obesiti, da je tu okvir. Zdaj pa za konc eno zapet, ne vem, katero bo zašpilal. Ačmo uno, od kokorakalo je piše čez dvorišče. Čakaj, a imamo mi sploh kakšen posteljni komad? Ja, lahko tudi to, če hočeš, ampak imamo mi en nov komad, ki je zelo lep refren. Okay, kar. Kako naj grem zdaj, kar sam naprej, kako naj grem brez tebe, kako naj pozabim tvoj objem, brez njega mene zibe.
Veš, jaz pa še vedno čakam te na pol poti do sonca. In nikdar ne bom zares verjel, da sva prišla do konca. Prišla sva do konca tega druženja, lep komad za dva tipa v pojsli. Bravo, Jože potrebuješ, hvala lepa.